Sama zavest je zame v bistvu ženska najbolj, ki je sama zadostna, ve, kaj dela, verjame vase in gura po domače, po svoje, ne glede na to, kaj ji zunanji svet pravi. In ne, obe dve strani opažam, ampak se vidi z vsako generacijo najdemo takšne res močne ženske, ki pa inspirirajo tudi druge ženske, da postanejo to, so kot nekakšne učiteljce. Seveda pa še s tem socialnimi omrežji, različnimi skupnostmi, ki se lahko povežemo kot ženske, se mi zdi, da to postaja vse bolj in bolj dostopno. To, da vidim pri ženskah, to, da se skrivajo, da nočijo neke obsodbe imeti od zunanjega sveta, se mi zdi, da glih moramo stopiti ven iz svoje kože in da če vidimo tudi pri malenkostih neko, ne vem, javno nastopanje, pa tudi če to ni naša služba, da naredimo nekaj takega, ker se pol tu bolj počutno in začnemo delati take nepredvidljive stvari in nam dajo to tak nek zagon in še dodatno samozavest. Tako da z vsako priložnostjo jaz rečem, ja, sam dajmo, dajmo in gremo nekaj nares, kar nam ni v navadi in tisto, kar smo nekako zaviti to vatko.